Moje prvo vprašanje staršem bi bilo, zakaj? Zakaj bi ga odvrnili od kletvic? Zelo pogosto tukaj prihaja do velike dvoličnosti. Starši veselo uporabljajo kletvice, otroku jih pa ne pustijo, ker je pa to grozen, ker bo pa kar takoj v peklu končalo. Torej, najprej bi jaz se kot starš vprašal, kaj je meni pomembno in zakaj si jaz želim, da bi uporabil kletvice ali pa da jih ne bi uporabljal. Torej, kaj imam jaz od tega? Podobno kot pri sobi. Otrok ima svojo sobo in potem mu starš teži, kako mora biti pospravljen. Pa se je njegova soba. Kaj imam jaz od tega? Meni je mogoče pomembno, da ne bo kolera začela razsajati v hiši, zato nočem, da ostanki hrane, da so tam, pa da se posoda dol nos, pa tako naprej. Če on svoje igrače pospravljene, razmetane, edin on se bo začel na ta način učiti, da kakšne stvari potem ne bo mogel najdati in bo videl, aha, v tem je smislu imeti pospravljene igrače, ne pa zato, ker mi to oči teži. In pri teh kleticah bi se isto vprašal, če je problem za me kot starša, in potem bi mu probal samo iskreno povedati, kaj je za me, glej, meni je, ne vem, zdaj predvidevam, da mene kar mal se zdrznem, ko take besede slišim, ker tako mi zvenijo nekaj zelo nasilne, mi jih je težko poslušati, tako da rajš vidim, če doma uporabljaš drugačne besede, da z njim izraziš svojo jezo in tako naprej. Torej, poskušam dialog z njim spostaviti, predvsem pa se bo seveda učil tega, kar bo od mene slišal, ali pa ne bo slišal. Predaj smo imeli tri, no mislim, da so več meni že od doma učili. So hodili vse šole in so to socializacijo šli skozi in doma ni bilo kletvic. Ne zato, ker jih ne bi smeli imeti, ne zato, ker nihče ni, zato, ker smo rekli, da jih ne smejo, pa da bo kazen, pa tako naprej. Pak mi dva soprogo jih ne uporabljava, so nekako otrocih, verjetno v svojem okolju so jih uporabljali, v tem skupnem okolju, pa ne. In če kdaj kakšna kletvica zletela, sem pa zajel sapo in smo živeli naprej. Podobno kot če v nekemu mojemu obisku, ki pride na obisk, reče neko kletvico, mu tudi ne rečem, hopala, zdaj te bova pa midva odvadila kletvic, ker tako pa že ne boš govoril v naši hiši.